Zdravo, živo, slavo, veliko tematik v tokratni oddaji Klepet ob kavi. Tale trenutek pa se lotimo tiste, ki se tiče žensk po 40. letu. In sicer danes bomo obdelali 5 različnih tegob, s katerimi se soočajo ženske po 40. letu. In med temi 5 tegobami bomo kar našteli vse tiste, katere bomo obdelali. Torej, prva bo definitivno ta, da se veliko krat in bolj pogosto, predvsem pa pri ženskah kot pri moških, pojavi to, da težje izgubiš telesno težo, torej težje shujšaš, pojavlja se torej napihnjenost. Upadanje čvrstosti kože, ne, zdaj počas, ne, faca dol pade, rečemo po domače, lesk las je manjši in tudi gostota kosti zaradi hormonskega neravnovesja se veliko krat torej začne manjšati. No, to pa še niso vse tegobe. Danes bomo namreč v tej tematiki tegobe žensk po 40. letu govorili tudi o tem, kaj se dejansko dogaja z menstruacijo. Torej, veliko krat se menstrualni cikel spremeni in pa problem je lahko tudi torej suha nožnica, nizek libido torej in pa seveda tudi spremembe v maternici in jajčnikih. In pa ena od tegob, ki jih bomo danes torej tudi mečkeno pogledali, nespečnost in zbujanje po noči, ki se bolj pogosto pojavlja pri ženskah, torej po 40. letu. Zdaj pa gremo lepo počas in z ljubeznijo. Na sam začetek, ko smo omenili napihnjenost, ko smo omenili težjo izgubo telesne teže, dejstvo je, da vse se da, če se hoče. Je pa res, da je treba izbrati nek drugačen način, torej ne tisti način, ki ga izbirajo mogoče 20-letnice, v tem smislu diete manj žri, ne? To seveda ne bo šlo po 40. letu, kajti črevesna mikroflora se precej spreminja in treba se torej zdrave izgube telesne teže lotiti na zdravi način, sicer hiter dejansko dobiš porcijo nazaj. Jelena Dimitrijevič je o tem že govorila v naši oddaji, pa dajmo torej pogledati, kako pomembno je, da se torej rotimo celostno, kaj je torej poudarila. Treba celostno stvari vzeti, ne samo za hujšanje, za vitkanje, ampak na splošno, ko govorimo o balansu, ker poanta je, da se res uravnovesimo. Jaz ne rada govorim o bolezni, ne govorim o tem, da je treba nekaj pozdraviti, ampak priti res uravnovesje, ker to, kar se nam dogaja, to je samo, da smo prišli izven balansa, nič drugega. Zelo pomembno je, da se tudi osredotočimo na lastno dihanje, vdih, izdih, da se pomirimo. Se pravi, to je začasna kriza, ki bo minila, če bomo dosledni v tem trenutku, če se ne bomo prepustili tem hrepenenju, ampak da se ustavimo, da smo v trenutku, lahko se tudi spijemo kakšne čaje, posebej recimo čaje, ki so mečkan grenki, ki grenkoba tudi pomaga, da se znebimo te želje po sladkarijah. Kateri čaj je bolj grenek? Tako različni tisti čaj, ki recimo zdaj žajbe, recimo en tak fajn čaj, ki ga lahko spijemo, je dober. Ali kakršnekoli variante, ki nas bojo tudi pomirile, recimo, tudi taki čaji so fajn. Kakšen kefirček vodni, recimo, ali pa kaj? Tudi, seveda, zaradi te, ker dejansko tudi nekaj, prvo, najprej to, kar si rekla, mikrobiota. Se pravi, če bomo uredili našo mikrobioto in če bomo imeli pravilno ravnovesje koristnih bakterij, takrat niti ne bo takega hrepenenja. Bomo veliko lažje šli skozi cel ta proces. Takole, tole so bili na sveti Jelene Dimitrijevič, certificirane nutricionistke. Je pa definitivno res, da je glede te hrane preveč neke take fame, preveč nekih takih in drugačnih stvari. Se veste, danes so jajca zdrava, jutri ne bojo, po jutršnjem bojo govorili, da je kruh orejo, potem pa spet ne bo. Danes živimo v času, ker moramo skozi spraševati, kakšen kruh, kakšno mleko, kakšna jajca, skratka, je kar zakomplicirano,
po drugi strani pa niti ni. Veliko boste naredili, če enostavno, predvsem po 40. letu, izločite procesirano hrano. Torej, procesirana hrana je tista, ki je že kar v embalaži, že kar pripravljen, že kar napol narejen, pa malo zmrznjen, oziroma je neka taka hitra hrana, hitra rešitev. In tukaj je dejanska rešitev, zaradi tega, da ne delamo bedarita, da si enostavno spakiraš hrano za zraven v službo. V neke take posodice, zberte seveda zdrave oblike posodice, si spakirate hrano, pripravite obrok naprej in na takšen način se boste absolutno potem znebili občutka in želje potem, da greste po krof, da greste po burek, da greste po neki na hiter, da boste hiter tam na bencinski en sendvič, kajti to je že procesirana hrana, dlje časa dejansko stoji in ne prinese vredno dobrih zadev. Slišali ste, fermentirana hrana, to je živa hrana, tista, ki spodbuja dobre bakterije v našem črevesju in vsekakor je zelo priporočljiv po 40. letu tudi probio in prebio kompleks, torej probiotični, prebiotični kompleks oziroma multikulture, mikrobiološke kulture, kot jim rečemo zdaj. Če pa pride do zaprtja, pa je to treba takoj reševati. Po 40. letu večkrat prihaja do zaprtja in to se reši dejansko z nekimi dobrimi, prebavnimi, rastlinskimi granulami. No, pa kar gremo na naslednjo težavo oziroma na naslednji izziv, to pa je upadanje dejansko kože in pa tudi, da se zmanjša lesk in kar se tiče tudi same gostote. Zdaj, zakaj pravzaprav gre tukaj? Več razlogov je. Kadar govorimo o tem, da faca kar začenja padati, je treba pogledati, kaj se dogaja z rastnim hormonom, kar je povezano dejansko z nespečnostjo in zbujanjem tam pred 3. uro zjutraj in pa povezano je dejansko tudi z čvrstostjo vaginalnih mišic. Torej, obraz in vagina, maternica so zelo, zelo povezani, tako da vse te keglove vaje in te daoistične vaje bodo dobro vplivali tudi na sam obraz, kar se tiče čvrstosti. Sicer pa je zelo pomembno, da tudi na fizični ravni dejansko izločamo stropnine, izročamo težke kovine in tukaj aleluja, da obstajajo dejansko rjave morske alge. Rjave morske alge so fantastične, torej kar se tiče tega, da grejo strupi ven, da ni telo preobremenjeno, da ni nasičeno. Hkrati je pa tudi to najboljši multivitaminski kompleks, zaradi tega, ker vsebuje res ogromno, ogromno krasnih hranil. In pa, kar se tiče same gostote kosti, velikokrat se gostota kosti zmanjša zaradi samega estrogena in ko se dejansko zmanjša, takrat je treba biti pripravljen oziroma takrat je treba takoj postopiti, kako, kaj, na kakšen način, tudi neke take revme, vse te zadeve, kar je tudi povezano s sklepi, se lahko pojavlja. Tako da ženske po 40. letu opaziti je treba na nivoje D-vitamina, od maja pa oziroma od septembra do maja v tem podnebju vsekakor moramo dodajati vitamin D in pa seveda je več kot odlično tudi to, da dejansko se zavedamo, da v času jesenskem in pomladnem, ne samo, da bo vitamin D poskrbel za to, da bomo imeli v redu mineralizacijo kosti, torej fajn kosti, ampak tudi kar se tiče imunskega sistema. Že večkrat sem ponovila, pa še kdaj bom, da dejansko so ugotovili, raziskave so kazale, da je cepljenje proti gripi celo manj učinkovito, kot pa dejansko dodajanje D-vitamina, ki je torej bolj učinkovito. Ok, torej, kar se tiče pa samih bolečin, ki se torej pojavljajo po 40. letu, pa jih lahko zelo preprosto, brez stranskih učinkov, rešujemo dejansko s kurkumo. In sicer ne čist s kurkumo, bolj natančno s kurkuminom, ki ga je zgolj nekaj odstotkov, dejansko v sami kurkumi. In tudi tukaj so raziskave, kjer so ugotovili, da ne samo, da zna biti na takšen način
bolj učinkovito lajšanje bolečin, tudi brez stranskih učinkov dejansko zadeva poteka. Poglejmo naslednjo težavo, s katero se soočajo ženske bolj pogosto po 40. letu, in sicer gre za menstrualni cikel. Torej, sam menstrualni cikel se lahko precej spremeni, lahko pa se pravzaprav tudi povsem ugasne. Kaj to pomeni? Menopavza lahko nastopi že po 40. letu, ampak če je pred 45., če je po 40., skratka, tukaj imamo različne situacije. Načeloma v Sloveniji ženske izgubijo menstruacijo nekje pri 52. letih, o zgodnji menopavzi govorimo pred 45. letu, o pred 40. je torej prezgodnja, pred 45. zgodnja in pa nastopi torej dejstvo, da lahko že po 40. letu. In tukaj, kar se tiče ohranjanja, in kar se tiče celega predela, ženskega predela, jajčnikov in maternice, glejte, tukaj je tudi povezava potem s ščitnico, ki večkrat začne torej pešati. Vse to je hormonsko ravnovesje oziroma neravnovesje. In o hormonih bomo ogromno govorili, tudi temu je namenjen tudi vikend za dušo, konec januarja, ampak nasploh, kar se tiče menstrualnega cikla, kar se tiče jajčnikov, kar se tiče maternice, kar se tiče ščitnice, nožnice, preveč suha, premalj suha in vse ostale zadeve, tukaj je pomembna ena zadeva, in sicer dobra prehrana in dobre kvalitetne tudi maščobe. Vasiljevka je tista zeliščarka, ki prisega na eno rusko recepturo, rusko kombinacijo olja altajske princese, ki ženskam v tem času po 40. letu, ko se začne vse neki tak čuden, zelo, zelo dobro pomaga. Dajmo pogled, kaj je povedala. Olja altajske princese je božji dar za žene. Za žene, ja mislim, da ne postoji ništa bolje od ulja altajske princeze. Zašto? Zato što ima u sebi tri osnovna vitamina koja su topljiva u mastima, to je A, D i E, koji blagotvorno djeluje na naše organe, na naše spolne organe ženske. Dakle, uklanja ciste na jajnicima, uklanja miome, uklanja probleme steriliteta. Vrlo, vrlo je značajno da se žene mogu prirodnim putem dovesti do stanja da mogu zatrudniti. Čak i žene kojima je rečeno da ne mogu. Recimo sa čagom i sa eleuterokokom, pa čak i sa uljem altajske princeze kod nekoliko pacijentica, su zaista rezultati bili toliko, ja bi se usudila reći, dramatični, da smo i oni, a i ja, s obzirom da nisam, ja znam samo, slušam, znam priče, ali nisam imala iskustvo i zaista smo ostali svi u čudu, ono, da li je moguće. Takole, tole je bila tudi magistra farmacije Jadranka Kos. Tole je bil torej na svet vezan na jajčnike, maternico, hormonsko ravnovesje, menopauzo, torej ta čas klimakterija. In pa ne pozabiti, velikokrat se zgodi, da se dejansko pojavijo po 40. letu težave na temu predelu in hkrati tudi ščitnica in hkrati tudi kakšni polipi se pojavijo, miomi, ciste in podobno. In to je povezano, to vsekakor je povezano tudi v tem primeru. Poleg olja altajske princese odlično deluje torej ekološki kompleks rjavih morskih alg. Tako, in gremo pogledati naprej, in sicer nespečnost je tudi ena iz med stvari, ki se pri ženskah po 40. letu bolj pogosto dejansko pojavlja. Zdaj, kaj lahko naredite? No, to vam pa ne povem,
Tole je pa sploh moje področje, tisto, ki ga jaz najbolj obožujem, kajti nespečnost je nekaj, kjer se počutim zelo, zelo močno s vsemi svojimi izkušnjami in ne samo svojimi izkušnjami, dejansko z izkušnjami vsem tistim, ki so sledili mojemu protokolu za spanje. Nekaj osnovnih stvari, kar se tiče same nespečnosti je, da najprej treba vedeti, kdaj se zbujete oziroma kje je dejansko problem. Ali je problem v začetku, torej za spat, ali kasneje. Znanje cirkadialnega ritma nam definitivno tukaj precej pomaga. O tem bom tudi govorila na prihajajočem vikendu za dušo, ki je namenjen izključno ženskam in izključno pomlajevanju in pa hormonskemu ravnovesju. In pri sami nespečnosti je treba vedeti, kar se tiče samega sladkorja. Vem, da najraj nekaj pojemo sladkega zvečer, ampak to dejansko najbolj negativno vpliva na nas. Tudi alkohol zvečer. Skratka, zvečer se je treba malo prepol pripraviti, zaradi tega, da nimamo tega nočnega sladkorja v krvi tukaj velik. Tudi kar se tiče same hrane in kar se tiče seveda tega, kaj bomo, na kakšen način bomo telo podprli pred spanjem. Ni samo to. Še ena druga zadeva je pomembna. Če se slučajno zbujete med 1 in 3 uro zjutraj, to pomeni, da mečkano so jetra tudi problem in predvsem to zaradi dehidracije. Torej dehidracije, ki pa se mora zgoditi čez dan že. Ne? Torej ustrezna dehidracija, za njo predvsem poskrbimo v dopoldanskem času, v času cirkadialnega ritma mehurja, pa tudi. In tudi preden greste spat nekaj časa, je treba torej spiti nekaj vode. To je zelo pomembno. In napitki, ki so primerni za zvečer, pa boste zdaj rekli, kateri pa so. Že smo govorili torej o kamiličnem čaju kdaj. Kamilični čaj je fantastičen. Hmeljev čaj, čeprav ni dober, res, res ni dober, ampak pomaga pa. In pa zlato kurkumino mleko. In zlato kurkumino mleko imate recept tudi na naši strani, zelo preprosto je in pa dodatek ekološke rjave morske alge. To vam bo zelo, zelo pomagalo zaradi tega, ker po noči tudi možgani, ker včasih po 40. letu tudi spomin malo začne pešati, ne? Malo se bolj si pozabljiv, mečken bolj si moraš zapisovati in to pomeni, da dejansko so možgani preveč zasičeni, oziroma ne, da so samo preveč zasičeni, oni po noči se dobesedno skrčijo, zato da se lahko operejo, kot v pralnem stroju. Seveda pa je treba iti tudi pravi čas v posteljo. No, to še ni vse, treba je tudi izprazniti um. A veste, umiritev je miritev uma, torej, da nehamo tuhtati. In tukaj pomaga, da vsaj minimalno 2 uri pred spanjem zaključimo z delom in si napišemo seznam stvari, ki jih moramo narediti. Če ne napišemo tega seznama, se nam bo to rolal po glavi, sem in tja in sem in tja in zato je bolj, da si to zadevo zapišemo. Sicer pa je fantastična tudi meditacija, neka oblika meditacije, vodene meditacije za sprostitev in tako naprej. In če bi tukaj želeli kakšno vodeno meditacijo, potem imate na klepetopkavi.si kar nekaj vodenih meditacij. Posnela sem tudi vodeno meditacijo za nosečnice in pa neko vodeno meditacijo in tiste osnove se bomo dejansko naučili tudi na prihajajočem vikendu za dušo, tako da veste. In še nekaj, kar je zelo pomembno, telesna temperatura se mora znižati, kar pomeni, da v spalnici nikoli pretirano ne kurimo, sploh ne v tem času, nič aktivne telovadbe, torej kakšne aerobike pa podobno 2 uri pred spanjem, ker to precej segreje telo, super je mrzl tuš, absolutno spat go in pri odprtem oknu. Potem pa je treba še tole in sicer izogibanje modremu spektru svetlobe. Modri spektr svetlobe pa prihaja iz vseh ekranov. Kaj to pomeni? Iz telefona, iz televizije, povsod. In modr spektr svetlobe dejansko moti naše hormone. Zelo simpel zadeva je, da dejansko uporabimo rumena očala. Torej, rumena očala dejansko damo gor in na tašen način torej blokiramo to in lažje
se tudi naši hormoni potem zbalansirajo. Torej, če pogledamo še enkrat, katere težave smo torej obdelali, napihnjenost, težja izguba telesne teže, upadanje čvrstosti kože, potem težave, torej, kar se tiče sprememb menstrualnega cikla, suha nožnica, spremembe v maternici, jajčnikih, tudi ščitnici, nespečnost in pa zbujanje po noči. Na YouTube kanalu najdete še kakšne moje nasvete, kar se tiče samega hormonskega ravnovesja. Če pa tukaj rabite pomoč, ker ste izčrpani, ker ste utrujeni in tako naprej, potem pa pridite na vikend za dušo v Strunjano. Tam bomo cel vikend namenili tem in seveda praktičnim zadevam, tako da preverite kaj več na klepetobkavi.com. Pa ne pozabiti obroke za v službo, pripravite in vzemite si jih sabo. Jer, normalno je, da detki pa babice smo za razvajanje, ampak pozabimo, da za vzgojo nikoli ne bomo prevzeli odgovornost. Vedno bomo rekli, lejte, kako ste ga naučili, ne?